Dobar dan, učenci. Ja tole pa ni najbolj kulturno. Slišim vas skoraj do zbornice. Kaj pa imate? Pogovarjamo se, da bi jutri 8. februar. No, smo jih pa res veseli. Prav to bo tema današnje ure. A kaj potem, če 8. februar? A je to kaj posebnega? No, ampak bo kdo odgovoril? Je, nekaj posebnega je. To je naš kulturni praznik. Dela prost dan in spomina pesnika Franceta Prešerna. O njem sem pa že veliko slišal. Otrokom je rad delil fige. Tudi meni bi se daj prav prijale. Učiteljica, ta zelo lepe pesmi je pisal. Ena izmed najbolj znanih je tista. O, Vrba! Daj si se spomnil. Jutri gremo v Vrbo. Pa veš, kako je Vrba povezana s pesnikom? Je to pa res težko. Tam se je pesnik rodil. Tako je. Ali veste, kaj imam v roki? To so poezije, Prešernova pesniška zbirka. Vem, da je napisal tudi Travljico in ena izmed kitic je naša himna. Pa Povodnega moža je tudi napisal. A je bil res takšen kot je na slikah? No, bo Tjaša povedala. Tega ne vemo, veš. Nekje sem prebrala, da njegovega pravega portreta sploh ni in da so ga upodabljali lepo spomin. Jaz pa vem, da je bil zaljubljen v Jurijo Primic in je tudi nekaj napisal. Kar veliko veste, Lana, Juri je posvetil sonete z naslovom Sonet milenec. To je prava umetnina, tako kot vse njegove pesmi. Kakšen napis mu posvetili v kulturnem prazniku? Dal nam je umetnostni cvet. Meni se ti tole zelo lepo in mislim, da je prav, da imamo kulturni praznik. Saj na kulturo večkrat kar pozabimo. Učiteljica, kaj pa je pravzaprav kultura? Zanimivo vprašanje si postavila. Kako jaz povem? Kultura je vse. Ples, petje, igranje na inštrumente, deklamacija, dramatizacija. Tjaša? Slikanje tudi, pa razstava slik, pa pozdravljanje. Poleg teh čisto vsakdanjih stvari, sem zraven spada pa tudi še spoznavanje in spoštovanje kulture drugih narodov. Ali so potem prireditve ob takih praznikih tudi kultura? Seveda, saj treba pripraviti program, da se kulturno vesti. Tudi to, kar imamo mi sedaj, je tudi kultura, oziroma kulturna preditev, kaj ne? Tako je, vse pa naš nastop končuje. Thank you.